Štartna zastavica je padla in kdo je najbolje poštartal, ali je to Stella Nobel, štartno številko 2, ki je v Ljubljani tako izvrstno štartala, tako je Vojo Maletič je tam, zraven njega Jelko Orel z Scarlett Limburgio. To sta vodeča dva, v ozadju tudi Sem že napada pozicijo, Olimpico Vita, na notranji strani Mirabela, Jasin zadržano, vodi pa dirko Stella Nobel, ki je v Ljubljani zmagala v dirki štart cilj, tam jo je vodila Petra Retel in Jasin. Jasin napada z onanje strani z Romanom Jeroškom že in se prebija tam iz ozadja naprej. Še vedno vodstvo Stella Nobel, ki sem dejal, da je v Ljubljani na hipodromu Stožicah tekla dirko perfektno, štart cilj tako imenovano. Jelko Orel z Scarlett Liburgio še vedno na drugi poziciji, Olimpico Vita na notranji drži tretjo pozicijo, Jasin pa na četrti poziciji tam. V ozadju Mirabela in pa Sem. Zaenkrat nobenih sprememb, še vedno v vodstvu Stella Nobel, Olimpico Vita parira in Jasin poskuša tam prebiti prvo dvojico, Olimpico Vita na notranji strani drži dobro to pozicijo in kdaj se bo Roman Jerovšek odločil za napad z Jasinom, bomo videli ali na nasprotni ravnini ali kaj kmalo sedaj. Stella Nobel še stalno v vodstvu. Ob njej Scarlett Liburgia in sedaj Jasin je se odločil za napad. Jasin se je odločil za napad z Romanom Jeroškom, tudi Olimpico Vita in vodstvo še vedno Stella Nobel, ki je odlično poštartala in Jasin, manever, fantastično je sedaj naredil manever Jasin, poglejte. To ni Stožice, to je domači hipodrom v Komendi in Jasin je pokazal fantastičen spit na 200 metrov nasprotne ravnine, prehitel vso konkurenco, na drugem mestu Olimpico Vita z Janezom Hrovatom in ciljna ravnina. Jasin teče 55 zmagi naproti. Dajmo domači, dajmo, fantastična dirka. Olimpico Vita druga, drugi, Stella Nobel tretja.